Slep je, kdor se s petjem ukvarja. Kranjec moj mu osle kaže, pevcu vedno sreča laže. On živi, umrje brez denarja. Pa začniva pri Homeri, prosil reva dnije stare. Mraz ovidja v Pontu tare, drugih pevcov zgodbe beri. Nam spričuje Aligieri, kako sreča pevca udarja. Nam spričuje ta pisarja Luzijade, Don Kihota, kakošne Parnasa pota. Slep je, kdor se s petjem ukvarja. Kaj Petrarkov, kaj nam tasov treba pevcov je prijetnih? Slišim od butic neukretnih prašat zdanjih prednjih časov. Komur mar prijetnih glasov, pesem, ki pojo Matjaže, boje krog hrvaške straže, mar kar pevec pev Ilirje, mar čebelce roji štirje, kranjec moj mu osle kaže. Lani je slepar starino še prodajal, nosil škatle, meril platno, trak na vatle, letos kupi si grajšino. Naj gre pevec v daljno kino, še naprej se pot mu kaže. Naj si s Tinto prste maže, naj ljubezen si obeta, uneti lepega dekleta, pevcu vedno sreča laže. Vendar peti on ne jenja, grabte denarje v kup gotove, kupovajte si gradove, v njih živite brez trpljenja. Koder se nebo razpenja, grad je pevca brez vratarja, v njem zlatnina čista zarja, srebrnina rosa trave. S tem posestvom brez težave on živi, umrje brez denarja.